Nagoriškem so v soboto argumente za in proti arbitražnemu sporazumu predstavili dve največji nasprotujoči stranki. V Mirnu so na javni tribuni svoje stališče predstavili predstavniki socialnih demokratov. Poleg novogoriškega župana in poslanca Mirka Brulca so arbitražni sporazum podprli tudi podžupan Nove Gorice Matej Arčon, evropski poslanec Andrej Volčič in minister za Slovence v zamejstvu in po svetu Boštjan Žekš. Popolnoma drugačne argumente pa smo lahko skoraj istočasno poslušali v bližnjem Šempetru pri Gorici. Med govorci Slovenske demokratske stranke, ki so izpostavljali, kaj vse lahko Slovenija izgubi z arbitražnim sporazumom, je bil tudi podpredsednik SDS Zvone Črnač. A najbolj vroče obdobje je šele pred nami. V prihodnjem tednu bodo tako koalicija kot opozicija skušali prepričati v svoj prav skoraj polovico glasovalcev, ki se še niso odločili, kako bodo glasovali.